Nocoj v oddaji drugorazredni. Minilo je pol leta od odločitve arbitražnega sodišča v zadevi mejnega spora med Slovenijo in Hrvaško. Slovenska vlada želi na silo implementirati odločitev arbitraže, ki je bila že v osnovi katastrofalna odločitev. Med najbolj prizadetimi pa so slovenski ribiči. Finančna uprava Republike Slovenije vam lahko davčno izvršbo napravi tudi po zastaranju. Na zakonodajo se je požvižgala celjska izpostava, ko se je spravila na avtobusnega prevoznika. Kaj se dogaja na Smučarski zvezi Slovenije, da ves čas dolguje denar svojim športnikom? Mar res ni denarja? So ga pokradli funkcionarji, ki so ustanovili športno loterijo? Slišali boste šokantno izpoved nekdanjega sodelavca na Smučarski zvezi. Dovolj je bilo delitev na prvo in drugo razredne državljane. Povejte na glas. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji drugorazredni. Prvo epizodo v novem letu je še za en teden prejšnji torek ustavila ustavna obtožba zoper slovenskega predsednika vlade Mira Cerarja. A danes smo nazaj z novimi zgodbami, ki slovenski narod delijo na prvo in drugorazredne državljane. Ena najbolj vročih tem v državi na prelomu novega leta je bila seveda arbitraža. Konec decembra se je iztekel polletni rok, v katerem bi se morali državi Slovenija in Hrvaška dogovoriti o začetku implementacije sodbe. Pa se nista. In zato vlada na obeh straneh meje velika zmeda. Zlasti na morju. Kar na svoji koži še najbolje občutijo slovenski ribiči. Poglejmo si prispevek. 29. decembra lani je pretekla natanko pol leta od odločitve arbitražnega sodišča v zadevi mejnega spora med Slovenijo in Hrvaško. S tem datumom bi se po pravilih mednarodnega prava seveda morala začeti izvajati tudi implementacija odločitve, a pravila pravijo, da sile ni mogoče uporabiti. Možen je le dogovor s Hrvati, ki pa se doslej po besedah vlade Mira Cerarja niso želeli kaj dosti pogovarjati. Ja, nikakor. Slovenija ne more implementirati enostransko razsodbo arbitražnega sodišča. Morala bi dejansko se truditi za dialog in šele na podlagi dialoga bi se lahko karkoli dogovorila z Hrvaško. Ne gre samo za implementacijo arbitražne razsodbe, gre tudi sicer za reševanje obmejnega spora. Ne? Cerarjevim javnost očita nesposobnost komunikacije z južnimi sosedi, trmasto vztrajanje pri odločitvah, ki so za Slovenijo tako ali tako slabe. Tisto, kar nam je z arbitražo že pred leti zakuhala vlada Boruta Pahorja, bi bilo zdaj mogoče rešiti z bilateralnimi pogovori, a je slovenska zunanja politika popolnoma neučinkovita. To na svoji koži še najbolje občutijo slovenski ribiči, do katerih se država že vrsto let obnaša mačehovsko. Gospod Silvano Radin, ste eden izmed najbolj znanih slovenskih ribičev, kar dosti se pojavljate v medijih. Tudi danes smo skupaj zapluli proti arbitražni meji, kot jo je določilo arbitražno sodišče lani konec junija, ampak morda za začetek, kakšen je bil današnji lov, ste z njim zadovoljni in če ne, zakaj ne? Ja, z Bornarjem sem zadovoljen, z ulovom pa nisem zadovoljen. Verjetno je od ulova takole dnevno odvisno tudi vreme? Ja, je odvisno tudi vreme od ulova. Danes je bilo kar precej grdo, je bilo kar močen jugo. V Kopru smo obiskali znanega slovenskega ribiča Silvana Radina, ki se s tem poslom ukvarja že 30 let. A od trenutka, ko je vlada Boruta Pahorja s hrvaško stranjo sklenila dogovor o arbitraži, se je njegovo življenje drastično spremenilo. Če je dotakrat lovil tudi južne od arbitražne meje, po letu 2009 to ni bilo več mogoče, saj ga je ves čas nadlegovala hrvaška policija, medtem ko so ga pogosto spremljali tudi slovenski policijski čolni. Preživeli smo dan na njegovi barki, spoznali njegovo delo in mu poskušali priskočiti na pomoč. Odpravili smo se v Piranski zaliv. Ja, za mene se je spremenilo, da nisem šel več bolj južno lovit od arbitražne meje, kar sem počel vsa leta, oddaj ribarim. In drugo, da sem se mogel ukvarjati, da ne povozim kakšen policijski čoln. Kako izgleda to bližno srečanje s policijskim čolnom?
danes, ko smo bili na morju skupaj, niso prišli tako blizu, ampak vi pravite, da so prihajali v preteklosti še precej bliže. Ja, v preteklosti so prihajali precej bliže čovno in sem se vedno bal, da mi se nekaj otrga v morju, ki imam in to, ker potem, če se mi otrga kakšna stvar v morju na eni strani, mi se obrne takoj barka v momentu za 180 stopinj. Ko smo se približali arbitražni meji, se nam je z veliko hitrostjo pričel bližati hrvaški policijski čovan, a je intervenirala slovenska policija. V neposredni bližini naše ribiške barke sta se pojavila še en slovenski in hrvaški policijski čovan, a povsem približali se nam niso, verjetno tudi zato, ker so hitro opazili, da je na krovu tudi novinarska ekipa televizije Nova 24 TV. Na generalni policijski upravi za našo televizijo na vprašanja o svojih aktivnostih v Piranskem zalivu niso želeli stopiti pred kamero. So po pisnem odgovoru pojasnili, da policija prestope meje na morju obravnava v skladu z določili zakona o tujcih. Kršitelj, ki nedovoljeno vstopi v Republiko Slovenijo, se obravnava za prekršek v skladu z zakonom o tujcih, kjer je predpisana sankcija od 500 pa do 1200 evrov. Bilo je takoj po novem letu. Napetost na obeh straneh je zaradi napovedanega začetka implementacije sodbe slovenske strani naraščala. Radin sicer pravi, da kakšnih slabih izkušenj s hrvaškimi policisti vendarle nima. Ma da bi rekel, da imam kakšno res slabo izkušnjo z njimi, nimam. Imam pa bolj take, bolj komične izkušnje. Tako da pač komunicira iz barke na barko z mano, ker itak se ne sliši nič zaradi hrumenja motorjev. Drugo enkrat, da me je snemal s kamero, da je imel spredaj pokrito s pokrovom. Drugače, slabih izkušenj pa nimam. Vlada Republike Slovenije je v dneh pred iztekom poletnega roka o implementaciji sodbe obiskala slovenske ribiče. Pogovarjali so se o interventnem zakonu, na podlagi katerega so jim zagotovili nadomestilo za izpad zaradi nezmožnosti gospodarskega izlova. Nadalje so se pogovarjali tudi o pravni pomoči, ki naj bi bila zagotovljena, pa tudi o morebitni škodi, ki bi nastala. Ribičem so zagotavljali varnost pri njihovem delu. Pogovarjali so se tudi o zakonu o morskem ribištvu, ki uvaja sestavni del prava Evropske unije. Gre za zgodovinske pravice, ki so sestavni del Evropske unije in omogočajo, da obe strani te pravice izvršujeta. Ma do same arbitraže kot ribič, zdaj če gledam, jaz osebno sem razočaran, ker sem bil proti arbitraži in sem bil, da se države dogovorijo skupaj in predvsem, da in strani Hrvaške in strani Slovenije upoštevajo ribiče, ki so na morju, se pravi malega človeka, da jim je predvsem, da so ribiči v interesu in da razdelijo pošteno to morje do ribičev hrvaških. To morje si ne more lastiti niti Ljubljane, niti Zagrebanka, ampak da si lahko lastijo samo ribiči, ki na tem območju so od pamti veka lovili. Pa vendar imajo slovenski ribiči z aktualno vlado zgolj slabe izkušnje. Že pred pol leta se je na obali mudil kmetijski minister Dejan Židan in se široko ustil z obljubami o subvencijah. In obljubo pred nami ribiči in pred novinarji, da nas bo obdaril z 200 tisoč evri, teh evrov je že 6 mesecev minilo in jih ni vidi tudi nikjer. Država do ribičev se obnaša kot mačeha. Zakaj? Zato, ker eno se dogovarja, drugo pa izvaja. Ribiči še zdaj ne vedo, ali morajo loviti 3 milje od obale, kot piše v evropski zakonodaji, ali pa miljo in pol od obale, kar bi bilo logično za državo s tako majhno količino morja. A država ribičem pravil igre sploh še ni natančno razložila. Vlada Mira Cerarja pa je po besedah našega sogovornika zato tudi zelo slaba sogovornica in pogajalka. Jaz se predvsem počutim drugorazrednega državljana do politike slovenske, zato ker slovenska politika se je vedno pogovarjala in nikdar se nič ni dogovorila. Isto kot strani hrvaške politike, katere je se dogovarjala, a nič se ni dogovorila.
Ja, ampak kako konkretno je to prizadelo vas? Ma, prizadelo je, če gledam, materialno, pri dohodku, zato ker nisem mogel svobodno loviti tam, kamor sem mislil, da bi največ ulovil in bi največ zaslužil. In med tem, ko Cerarjeva vlada še vedno nabira poceni politične točke, hrvaškim ribičem grozi s kaznimi, vseeno pa dnevno dopušča stotinam ribiških čolnov pot v svoje vode, je evropski poslanec Milan Zver prepričan, da bi morala vlada že zdavnaj ravnati drugače. Če bi bila na oblasti v Sloveniji, torej vaša stranka, bi se teh pogovorov lotila drugače? No, zagotovo bi si mi predvsem prizadevali v dialogu v pogovarjeni, dogovarjeni z hrvaško vlado, da se rešijo te stvari z pritiski in tako naprej, ali pa celo z enostranskimi, morda celo nasilnimi ukrepi, seveda se pride nikamor. Kvečemu bi lahko kakšne enostranske ukrepe, nepremišljene, stali kakšno politično glavo na tej ali drugi strani. Od junijske objave sodbe pa do konca decembra so slovenska policijska plovila intervenirala v 1100 primerih vpluti hrvaških plovil. Od tega je bilo skoraj 1000 ribiških bark. Samo v tednu dni po začetku implementacije sodbe pa so plovila slovenske policije intervenirala v 15 primerih. V 10 primerih so bila to ribiška plovila. Morski gospodarski ribolov je še v letu 2011 predstavljal 80% celotnega ulova vodnih organizmov v Sloveniji. To je morskega in sladkovodnega ribolova, ki vključujeta tudi najpomembnejše oblike negospodarskega ribolova v obeh okoljih. V letu 2014 pa se je delež zmanjšal na 62%. Delež se je do leta 2016 zmanjšal na polovico in bo zaradi težav z arbitražo zdaj še manjši. Ribiški poklic v Sloveniji počasi izginja. Poklicnih ribičev je v Sloveniji manj kot 50. Zaradi vseh omejitev pri lovljenju ni več atraktiven za mlade. Obstoječi ribiči pa svoj ulov prodajo čez mejo v Trstu, saj je cena rib v Sloveniji za tretjino nižja. Radin se zdaj boji, da bo ta poklic v Sloveniji izumrl, saj ni več ljudi, ki bi ga opravljali s takšno ljubeznijo kot on. Pa jaz sem s kmetu doma in iz zaledja Kopra in pred mano je bilo vse prosto in v tovarni sem delo je bila pa žica okoli mene in me je to utesnjevalo in lepo službo sem imel, lepo plačo, vseeno nekako sem se odločil, me je potegnilo morje in to življenje eno z drugim, da je zadovoljevalo mojo dušo. In še to, kormorani letno v slovenskih vodah ulovijo več rib kot vsi slovenski ribiči skupaj. Gospodarsko škodo dela tudi lov na črno. Od države pozabljeni ribiči čakajo boljše čase, čakajo poletje, ko bo ulova več in ko bodo na sporedu volitve, ko bo morda na oblast prišel kdo, ki jim bo znal prisluhniti in ki bo izpolnil dano obljubo. Zdaj pa v našem studiu prav prisrčno pozdravljam našega nocojšnjega gosta, nekdanjega zunanjega ministra v času prve vlade Janeza Janše, Dimitrija Rupla. Gospod Rupel, dober večer. Večer. Videla sva prispevek, vse težave, s katerimi se soočajo slovenski ribiči, pridejo do izraza predvsem v Piranskem zalivu, kjer torej bila postavljena ta nova arbitražna meja. Lahko rečeva, zdaj že od tega mineva več kot pol leta. Najna debata se bo danes nekako bolj fokusirala okrog same arbitraže. Ampak vendarle, ali je kdo razmišljal na slovenske in hrvaške ribiče, ko so določili to mejo? Gre, kot je povedal gospod Silvano Radin, za ljudi, ki so tam lovili od pamti veka. Zdaj pa bi jim radi postavili črto, da kam lahko gredo. In seveda za oboje ribiče je to velik izpad dohodka. Ali bi se morali dogovoriti kako drugače, da bi recimo za slovenske in hrvaške ribiče veljala neka drugačna pravila, da bi vsi skupaj še vedno lahko lovili tam, kjer so lovili ves ta čas? Torej, še enkrat dober večer, hvala za vabilo. Tema, ki so jo odprli vaši sogovorniki in o kateri zdaj le nameravava govoriti, je komplicirana.
nekoliko težavna, obremenjena z zgodovino. Tisto o pamti veku je treba vzeti z drobcem, s čepcem soli. Kajti gotovo je bil položaj ribičev slovenskih in hrvaških drugačen v Jugoslaviji, ko je bilo to enotno morje. Predtem pa ni bilo tako. In kot veste, zgodovinsko gledano je bila slovenska obala nekoliko severo, bolj severozahodno od tiste, ki jo imamo danes. Govorim o obali med Tržičem in Barkovljami, recimo, ne? Severozahodno od sedanje obale. No, ampak ne glede na to, jaz mislim, da seveda je treba zelo resno vzeti tisto izjavo ali pa tisto domnevo vašega sogovornika, ribiča, ki pravi, da utegne ribiški poklic izumret. To bi seveda bilo zelo slabo in mislim, da bi morala politika, vlada, kdorkoli je že za to pristojen, storiti vse, da se ta poklic ohrani in da se ta dejavnost ohrani. Jaz mislim, da je pri nas v Sloveniji zavest o zdravi prehrani, kar se tiče rib, premalo razširjena, da se o tem premalo govori, da so cene nekoliko, bi rekel, zmešane, v restauracijah previsoke, na trgu morda celo prenizke. Sam vem, ker sem kupoval ribe nad koprski tržnici in tako naprej. No, pa kak, ne bo tako ali drugače. Spomnite se, s Hrvaško je zelo težko poslovati, da se razumemo. Ne? Spomnite se leta 2001, ko je Slovenija sprejela, slovenski parlament sprejel sporazum o obmejnem prometu in sodelovanju nekako v zameno za hrvaško potrditev sporazuma Drnovšek-Račan. Sporazum Drnovšek-Račan je bil po mojem prepričanju doslej najboljši, da tako rečem, pogajalski izplen med Slovenijo in Hrvaško, za Slovenijo najboljši. Res pa je tudi to, da je SOPS je bil mišljen kot neka usluga Hrvatom. Je bil boljši za Hrvaško kot za nas, ampak ne glede na to. Po SOPS-u so naši ribiči imeli pravico loviti tja do Vrsarja, oziroma čez mejo, ki se ni bila določena, ampak zaradi tega je bilo tudi to področje nekoliko širše. In hrvaški ribiči so imeli pravico loviti tja do Ankarana. Zdaj, mene skrbi, da tako rečem, tehnična sposobnost naših ribičev. Jaz vem, da imajo malo in šibkih ladi. Ladjevje naših ribičev ni zelo impresivno. In verjamem, da imajo mnogi naši ribiči problem loviti daleč od svojega domačega pristanišča, da tako rečem. Hrvati imajo teh problemov manj, imajo seveda ribičev mnogo več in na nek način je seveda ta SOPS za njih ugoden. Zakaj jih hrvaški ribiči ne izkoriščajo SOPS-a, zakaj ne jemljajo dovolilnic in lovijo v skladu z nekimi pravili, tega jaz čisto natančno ne razumem. Zdaj je seveda nastala nova situacija. Imamo razmejitev po odločbi haškega sodišča in te razmejitve na nek način se treba držati. Meni ni všeč, da se bomo takoj na jasnem. Meni se zdi, da je ta sodba za Slovenijo slaba. In na nek način, veste, se čudim, da Hrvaška te sodbe z obema rokama ne zgrabi, da je ne sprejme. Jaz mislim, da jo bo sprejela, ker je za Hrvaško ugodna. Morda malce komplicirajo okrog Piranskega zaliva in se prepirajo. Zaradi tega, kaj bi radi, morda dobili še kaj več. Dobili pa so zelo veliko. Na nek način, zdaj bom zaupal svojo glavno bolečino, ne? Na nek način so izigrali oziroma izrili iz Jadranskega morja Slovenijo kot pomorsko državo. To, da ima Slovenija dostop do mednarodnih voda preko Hrvaške, preko tega pasu, ki ga je
tako enega stičnega območja, ki ga je določilo sodišče. To seveda pomeni, da Slovenija ni enakopravna partnerka v teh odnosih. Zdaj bom pa še nekaj povedal. 10. januarja, letos, par dni nazaj, je bil v Rimu sestanek mediteranskih držav, sredozemskih držav. Francije, Italije, Malte, Cipra, Grčije, Španije, Portugalske. Se ne vem, zakaj je Portugalska zraven, ki ne paše v to skupino. Ampak tisto, kar je seveda mene zbodlo, pa najbrž ni zbodlo kogarkoli oziroma vseh, ker preprosto ne vedo določenih stvari. Mi smo imeli še leta 2008 neko organizacijo, po mojem še danes obstaja na papirju, ki se je reklo oljčna skupina. In to so bile vse te države, teh sedem sredozemskih držav, plus Slovenija, plus Romunija in Bolgarija. Očitno je teh sedem zahodno sredozemskih držav sklenilo, da ne potrebujejo spremstva Slovenije in Bolgarije in Romunije. To, da je bila Slovenija izključena iz teh pogovorov. V Rimu so se pogovarjali o izjemno občutljivih zadevah, od migrantskih zadev do evra in bančne unije, denarne unije in tako naprej. To, da so Slovenijo na nek način izključili iz tega dogovarjanja, se mi zdi zelo slabo. Slovenija izgublja na mednarodnem prizorišču, tudi v Evropski uniji, je na nek način porinjena v stran. Tisto, kar mene zdaj zanima in na to vprašanje si ne znam odgovoriti, zakaj ni bilo zraven Hrvaške? Kako to, da so izrinili tudi Hrvaško? Takrat, ko smo se mi sestajali, takrat Hrvaška še ni bila članica Evropske unije, danes pa je članica Evropske unije in najbrž, kar se tiče morja, pomembna članica te južne sredozemske zgodbe. No, ampak kakorkoli že, jaz mislim, da seveda bi morali se skupaj s Hrvaško bojevati za nek status vizavi drugim državam v Evropski uniji. Ne pa, da se prepiramo. To se mi zdi strateško gledano zelo slabo. Da ne govorimo o tem, da v Evropski uniji prepiri med državami, kot sta Slovenija in Hrvaška, ni najbolje sprejeto. To je potrdil, da tako rečem, nedavno v pogovoru z našim predsednikom, tudi predsednik Evropske komisije Juncker, ki je rekel, da prav ti problemi kaj dosti ne zanimajo, niti ne evropske javnosti, niti ne članic Evropske unije. Torej, jaz mislim, da bi bilo treba premakniti področje pogovorov med Slovenijo in Hrvaško nekoliko drugam, se osvoboditi, bi rekel, teh prepirov in teh neumnosti in se začeti pogovarjati o tem, kako sodelovati v Evropski uniji v korist obeh držav. A veste, če hočete, če prebirate članke v revijah in časopisih, ki se ukvarjajo z zunanjo politiko, boste ugotovili, da se je z Brexitom nekaj bistvenega zgodilo v Evropski uniji. Prej sta Francija in Nemčija držali skupaj proti Veliki Britaniji. Danes se zdi, kot da sta ti dve državi nekoliko bolj vsak sebi in da Francija stopa na čelo te južne sredozemske skupine, Nemčija pa na čelo srednjeevropske, veste, katero mislim, Habsburške, Baltske, vzhodnoevropske skupine. In tu seveda nas čakajo zelo važne odločitve. Če pogledate sezname držav, ki spadajo v eno ali v drugo skupino, boste videli, da Slovenije nikjer ni. Nas ni ne v tej južni skupini, ni nas ne v višegrajski skupini. Naš predsednik govori o francosko-nemškem vlaku, ki je po mojem že zdavne odpeljal. Ne? Tako da, jaz mislim, da je potrebno se pogovarjati o drugih problemih, ki so važnejši od teh. In jaz mislim, če bi mi predstavili, veste, področje pogovora na neko višjo raven, bi bili lahko bolj uspešni. Je pa res, da s Hrvaško se je zelo, zelo težko pogovarjati. Če se spomnite, že spet bom segel v zgodovino, od Valentiča naprej, ki je napisal Drnovšku tisto pismo, da
tisti prehod tam ob Dragoni, da ga lahko odmontirajo v parih dneh in tako naprej, ne? Pa do sporazuma Drnovšek-Račan, pa do Dunajskega sporazuma o sukcesiji, kar naprej Hrvati nekaj podpisujejo, na kar odpovedujejo te svoje podpise oziroma pač ravnajo, kot da jih niso, da niso podpisali teh dogovorov. Pa vendarle, kot rečeno, mislim, da je potrebno, zamudili smo marsikaj že, ne? Zamudili smo čas, ko bi lahko Slovenija postavila hrvaški pogoj, greste Evropsko unijo, če se poprej dogovorimo za mejo med državama. Ta vlak je odpeljal, tudi ta vlak je odpeljal in zdaj smo pred tem, da najdemo neko točko, kjer smo oboje enako zainteresirani in kjer je sporazum mogoč. Jaz mislim, da pametni ljudje na Hrvaškem in pametni ljudje v Sloveniji, žal jih ni zelo veliko v tej vladi, se upravičujem, da bi lahko dejansko dosegli neko boljšo klimo, osvobodili tudi, bi rekel, gospodarske faktorje na obali, ribiče in tako naprej, vseh teh neumnosti. Veste, Slovenija, če bi resno jemala svojo pomorsko identiteto, in jaz mislim, da bi jo morala, bi morala postaviti tudi obalno stražo in bi morala to, kar se zdaj improvizira sem in tja, bi morala že zdavnej reševati obalna straža. Veste, obalna straža, to je pa ladja, ki zapluje do nekoga, ki naredi prekršek, reče, bejš stran. Ne? In mi takšnih, bi rekel, takšnih aparatov očitno nimamo. Kot rečeno, morda je to drugorazredna tema, da smo skladni z naslovom vaše oddaje. Prvorazredna tema je, kako sodelovati s Hrvaško za strateške cilje, ki so nam skupni v Evropski uniji. Ja, dejali ste, kot že rečeno, če sem še malce navežil na vaše besede, torej Slovenija išče to svojo pomorsko identiteto in zagotovo je del te pomorske identitete tudi slovensko ribištvo, ampak profesionalcev je očitno manj kot 50, kar je velik problem. Gospod dr. Rupel, predstavljajte si, da ste še vedno zunanji minister Republike Slovenije. Arbitražno, to si težko predstavljam sicer. Ampak da ste. Arbitražno sodišče razsodi kot razsodi. Država ima ta pol leta časa, da se dogovorita o implementaciji. In ko mine pol leta, se ne zgodi nič, ker se hrvaška stran ne želi pogovarjati. Po mednarodnem pravu je za Hrvate sodba arbitražnega sodišča vendarle zavezojoča. Izstop iz arbitraže ni mogoč, ampak sile seveda ni mogoče uveljaviti. Treba se pogovarjati. Če se pa ena stran ne želi pogovarjati, kaj sploh lahko storite? No, ko bi jaz bil zunani minister tudi v tistem času, ko se je sklepal arbitražni sporazum, tekst ne bil takšen, kakršen je bil. Jaz mislim, da je napaka slovenska bila narejena pri definiciji takovanega stika, da ni bila ta beseda dobro razumljena tudi ne sodnikom oziroma arbitrom, povejo izjave, ki so bile dane po razsodbi. Torej, arbitražni sporazum je imel nekaj napak. No, ampak, če bi se recimo znašel na mestu zunanjega ministra, potem, ko so že te vse napake narejene in ko je bilo treba nekaj narediti oziroma nekaj popraviti, bi jaz rekel, lejte, ta sporazum je za Hrvaško ugoden, za Slovenijo ne. Žal se mora Slovenija podrediti, bi rekel, diktatu mednarodnega prava in bomo ta sporazum spoštovali in bomo poskušali seveda najti vse mogoče načine, da izboljšamo svoj položaj, ne glede na ta sporazum. Ne v nasprotju z njim, ampak ob njem. Ne? Jaz mislim, da bi morali biti nekoliko bolj ležerni, nekoliko bolj mirni, ne toliko panični in histerični v zvezi s Hrvaško in da bi morali preprosto počakati, da bo Hrvatom kapljeno, da se bodo zavedali. V tem trenutku jim gre to naše, bi rekel, živčno delovanje na roko.
Ne? Oni uživajo pri tem, jaz mislim, da šampanca dosti več popijejo zadnje mesece kot kdajkoli prej, ker jim je to všeč, ker se dogaja v Sloveniji. Jaz mislim, da Slovenija mora nehati se obnašati kot en užaljen otrok in se mora začeti obnašati kot država in seveda pokazati drugi državi, kot je Hrvaška, kaj je prav naš skupni interes na vse zadnje, kje je naša moč. A veste, ko gre za uvrstitve in razporeditve v Evropski uniji, gotovo ima Slovenija kakšne, kaj ne rečem, adute. Ne? Morda ima Hrvaška adute tudi v zvezi s Slovenijo. Te stvari je treba preštudirati in predvsem zato potrebujemo neko večjo koordinacijo v naši zunanji politiki. Naša zunanja politika se meni zdi v tem trenutku nekoliko kaotična ali pa včasih se mi zdi, kot da je ni, ker gre za neko beganje sem in tja in strategija ni dobro razvidna. Doktor Rupel, hvala za enkrat. Mi da se k najnemu pogovoru še vrneva, zdaj pa so na vrsti kratki oglasi. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli nazaj v oddaji drugorazredni. Še vedno je na temo arbitraže z nami dr. Dimitrij Rupel, prvi slovenski zunanji minister. Dr. Rupel, pred pol leta, ko se je bližala odločitev arbitražnega sodišča, sva bila tudi že v navezi v tistem telefonskem pogovoru, ko sem napisal zgodbo, ki so potem pograbili praktično vsi balkanski mediji, in sicer, ko sem vas spraševal, kaj bi morala Hrvaška oziroma kaj bi morala Slovenija storiti, če Hrvaška sodbe ne bo spoštovala. Dejali ste, da bi Slovenija na nek način morala morda kupiti še kakšno bojno ladjo in se zasidrati v Piranski zaliv in braniti svoje teritorialne vode. Ali je bila ta vaša izjava takrat napačno interpretirana oziroma kaj ste dejansko takrat mislili? No, jaz mislim, da je bila nekoliko pretirana, predvsem pa pretirano interpretirana oziroma napak interpretirana. Jaz sem mislil v glavnem na to, da če je Slovenija pomorska država, mora braniti svoje meje, svoje morje in zato je ponavadi zadolžena neka organizacija, ki se reče Obalna straža. Obalna straža, dobro, ne bi se rad primerjal zdaj z Združenimi državami Amerike, pa kakšno veliko pomorsko državo, ampak mi vemo, da Obalna straža preprečuje tele incidente. Ne? Jaz sem s sedanjo predsednico Hrvaške republike, gospo Kitarovičevo, mislim, da leta 2005-2006, zdaj se ne morem spomniti, podpisal sporazum o izogibanju incidentom. Takrat je bilo videti, kot da bo to neka vsaj začasna rešitev. Kaj se je zgodilo? Naslednji teden so začeli hrvaški ribiči se norčevati iz Slovenije, so kazali nage zadnjice našim kameram in tako naprej. Incidenti so se vrstili in množili. To seveda je nemogoče, če bi Slovenija že takrat bila nekoliko bolj pozorna na te zadeve in če bi se znala zaščititi. Jaz mislim, da je število naših ribičev tako zelo upadlo tudi zaradi tega, ker so nekoliko naveličani tega posla, ki je postal nekoliko neprijeten in nevaren. Doktor Rupel, v najnem zadnjem pogovoru pred približno dvema tednoma sva se pogovarjala o tem, kaj se bo dogajalo torej v teh prvih mesecih novega leta 2018. Sami ste dejali, da nas čakajo neki zelo nemirni, napeti odnosi. Ne na zadnje, slišali smo tudi zgodbo z hrvaške strani, ko so neki vojni veterani grozili, da bodo 100 jadrnicami vpluli v slovenske vode, v Piranski zaliv. Kaj lahko po vašem torej pričakujemo v nadaljevanju? Bodo takšne grožnje postale tudi resničnost in kako se potem braniti? No, Hrvaška je članica Evropske unije. In ne glede na to, da je
nekoliko posebna članica Evropske unije z nekimi svojimi kapricami in tako naprej, bi seveda en udor tehle veteranov iz Vukovarja, odkodarkoli že so, v Piranski zaliv, bil en velik škandal, pa ne toliko za Slovenijo kot za Hrvaško. Hrvaška bi se s tem, jaz bi rekel, bolj osramotila, kot pa bi rekel, kazala mišice. To kazanje mišic v mednarodnih odnosih ne pomaga dosti. Boljši so dogovori. In jaz mislim, da je treba pač res napeti vse sile, kolikor je mogoče, da se sporazumemo. Na zadnje smo sosedje že zelo veliko let in bomo najbrž še naprej zelo veliko let sosedje. Imamo skupne interese, imamo dobro zdaj skupno mejo in tako naprej. Marsikaj lahko drug za drugega storimo pozitivnega. In dajmo enkrat začeti gledati nekoliko tudi z te pozitivne strani. S čimer pa nočem reči, da ni treba zdaj paziti na svojo imovino, na to, kar je naše. To, kar je naše, pač je naše. Jaz obžalujem, da je tega, kar je naše, malo, premalo. Doktor Dimitrij Rupel, najlepša hvala za vaš čas in vaše odgovore. Hvala vam za vabilo. Včasih slovenske državne institucije stvari vzamajo v svoje roke in stopijo na stran kreditojedajalcev, tudi ko ti v sporu s svojimi kreditojemalci nimajo prav. To se je pripetilo nekdaj uspešnemu avtobusnemu prevozniku Viktorju Verbku iz Šmari pri Jelšah. Čeprav je bil Debis Leasingu dolžan nekaj več kot 12 000 evrov, so mu jih do danes vzeli že 50 000. Poglejmo si prispevek. Viktor Verbek iz Šmarja pri Jelšah je bil nekdaj zelo uspešen avtobusni prevoznik, ki je imel lasti več avtobusov. To je bil poklic, ki si ga je želel opravljati od majhnega. Skoraj 30 let je zjutraj v šolo vozil otroke. Leta 2001 se je njegova zgodba močno zapletla, ko je pri podjetju Debis Leasing najel posojilo za nakup novega avtobusa znamke Mercedes. Imel je namreč veliko smolo, da se mu je zgolj po nekaj mesecih pripetila velika nesreča. Problem je začel na davčni upravi v Celju. Meni sem kupil na novi avtobus, ker pač je bil takrat pogoj za prevoz otrok novi avtobus, pač na cajt je bilo pač tako in nisem imel sreče, pa sem je ta avtobus vžgal. Ne. Kaj se je zgodilo, zakaj se je vžgal? Vžgal se je tule spredi na neki inštalaciji, bilo na robe in je pač zgoraj. In snes potem te isti avtobus je bil stari na leto, dal ga na popravilo na Avtokomerc. Ne. Potem je pa se začela kalvarija. Ne. Avtobus, ko je bil delal na njemu 14 dni, tako je tudi imel polko, ga je drugi kupo, ga na Avtokomercu niso popravili 8 mesecev. Ne. Ker ni mogel delati, Verbek ni imel denarja, da bi odplačeval kredit po pogodbi. Približno pol leta Debisu ni nakazal mesečnega obroka. Debis Leasing je prekinil pogodbo z našim sogovornikom in prodal avtobus SKB Leasingu in mu zraven v skladu slovensko zakonodajo obračunal tudi DDV. Jaz sem dal potem prošnjo, že takoj, ko se je to naredil na Debis, da bi pač mi za ta čas, ko bo avtobus na popravilu, da pač ne bi plačeval obroke, ne, pa da bi se naredil zamik za ta čas. Ne. Vendar ni bilo z njihove strani dobenega posluha. Potem, ker jaz sumim, da je pač, ker za tisti avtobus je pač bil eden stav zadnji, ker je bil interesen za njega in da se je to pač namerno tako dolgo zadlačeval, da je Debis prekinil pogodbo z menoj. Toda pozor, Debis je DDV zadržal, ni ga odvedel v državno blagajno, čeprav bi ga moral, s tem si je namreč raje poplačal dolgove. Za DDV je na podlagi bremepisa raje zadolžil Verbeka, češ da mora plačati ta davek. Davčni predpisi pa tega ne dovoljujejo, kar je tudi črno na belem pojasnjeno v pisnem pojasnilu Generalnega finančnega urada, za katerega je zaprosil naš sogovornik. Z drugimi besedami, Debis ne bi smel kompenzirati z Verbkom na podlagi bremepisa. Jaz bi bil mogel takrat po zakonodaji izstaviti fakturo Debisu. Debis bi mogel si kupnino od avtobusa zadržati, ker je pač bil avtobus njihov. Ne? Znesek DDV je bili mogli nakazati meni, jaz bi ga mi mogel pa nakazati davčno blagajno.
V primeru našega sogovornika na podlagi papirjev dokazano ni bila upoštevana zakonodaja niti v primeru davčne izvršbe, s katero se je FURS prek sodišča spravil na Verbka leta 2013. Davčna obveznost namreč nastane s tistim dnem, ko je bila opravljena ekonomska transakcija. Ta transakcija pa je bila opravljena s prodajo avtobusa SKB leasingu novembra leta 2002. Verbka pa po odločbi davčne bremenijo za obdobje od oktobra do decembra 2002. Torej, davek zmer plača tisti, ki je izdal račun, on ga mora odvesti. Zdaj pa, če on ima v okviru svojega obračuna tudi kakšen vstopni DDV, pač plača samo razliko. Tisti, ki je pa prejemal račun, pa ima vhodni DDV. Ampak v tem konkretnem primeru, ko smo se že pogovarjali, menim jaz, da je treba pogledati celotno dokumentacijo in se ustvariti pravo sliko. Zastaralni rok se je torej zaključil decembra 2012, aprila 2013 pa je Verbek domov vseeno dobil nov predlog za izvršbo, pa čeprav so mu v tem času z računa pobrali že skoraj 50 tisoč evrov. Torej, splošna določba je, da davek zastara v petih letih od takrat, ko bi ga bilo treba, torej odmera davka zastara v petih letih od takrat, ko bi ga treba odmeriti, obračunati in tako naprej. Glede plačila je pa tudi določba, da zastara v petih letih od takrat, ko bi ga bilo treba plačati, razen v primeru, če prije do inšpekcijskega pregleda, takrat pa zastara v petih letih od takrat, ko je ta odločba postala izvršljiva. To govorimo zdaj o relativnem zastaralnem roku, kar pomeni, če se v petih letih ne zgodi nič. Drugače je pa absolutni rok, pa 100% zastara je pa 10 let. Od 2002 so mi vzeli pa do 2009, cirka šest, to po obrokah, ne, okoli 26 tisoč evrov. Potem so mi vzeli 14 tisoč evrov, so prodali parcelo, ko je uradno bila ocenjena za 26 tisoč evrov. Je sodišče prodalo, kljub temu, da se ni sodišče prepričalo, da je polovica las žene, ne, so kar prodali na licitaciji. Zdaj, in še to jim ni bilo dovolj. Sicer sem dobil na firmo, tam ko sem zaposlen, ne, da pač moram od svoje plače plačevati toliko pa toliko za tisti DDV, kar sem dolžen, so zdaj še ščerki iz firme potegnali skoraj 9400 evrov. Leta 2002 je Verbek Debisu ostal dolžan 34 tisoč mark, a Debis je na svojo roko zaračunal še poslovno škodo po pogodbi, ki nikoli ni bila obrazložena. Od tu toliko višji znesek. Kljub višini davčnih izvršb je Debis našemu sogovorniku naknadno poslal še en račun za 6 zamojenih obrokov, na katere pa razočarani Verbek ni več reagiral. Zanimivo, zaradi tega ga niso nikoli preganjali. Slovenski zimski športniki imajo en skupen imenovalec. Stalne težave s Smučarsko zvezo Slovenije, ki se drži tradicija, da svojim športnikom ne plačuje obveznosti po pogodbi. Kako je mogoče, da imajo funkcionari bajne plače, svojih dolžnosti pa ne izpolnjujejo? Kam je šel ves denar, ki so ga Slovenci pred leti namenili z slovenskim zimskim športnikom za akcijo Podarim dobim? Očitno je končal v športnih stavah. Medtem, ko so športniki dobili zgolj drobtinice. Poglejmo si prispevek. Ko je na začetku lanskega decembra na novinarski konferenci slovensko smučarko Ilko Štuhec eden izmed novinarjev sprovociral do te mere, da je priznala, da Slovenska smučarska zveza do nje nima urejenih vseh finančnih obveznosti, je v javnosti završalo. Spet. Nič novega. To se je dogajalo že v času Tine Maze in številnih drugih. Šefi na smučarski zvezi odgovorno že ves čas prelagajo na gospodarsko stanje v državi, neuspehe, premajhno število sponzorov in svoje predhodnike. To je močno razhudilo nekdanjega sodelavca Smučarske zveze Slovenije, ki se nam je oglasil in nam zaupal svojo zgodbo. Ker je bil vrsto let del ustroja zveze, točno ve, da je imela zveza dovolj denarja, a so ga funkcionarji pospravili v svoj žep. Pa položnico, ne, se neko tajnici praš, koliko je zaplačati, ne, toliko se neko plače. Ne. Resno, smučarski zvezi, to premljavo, jaz sem premljaval, jaz sem vse table časti v Pohorje, Zlata lisica, Kranjska gora, Planica, vse sponzorje, tiska pol pridajo, ne, pa del, dajo intervju pred, ne, pa tako naprej. Zgubljava nit, ker ti določen stvari ne poznaš, ki so se že odvijale, a ne, recimo ja, sploh, kar se ti smuča, zato ti pa je problem v tem, Beštjana Celca ti pokliče. Jaz sem uspel, ki ne mora zdaj kar nametati vseh stvari. Vem, se tudi ni treba. Ker si ti zdaj naš gost tukaj, ja. Naš sogovornik, mora biti zgodba napletena okrog tebe. Tako, daj pa lahko rečeš, kole, jaz ti bom dal predlog, ti pa pol naredi, ne. Ja. Da, sem
da je pač nekdo, ki se na te stvari malo spozna, ne, se popolnoma nič nisem čudil, ne, ko sem slišal intervju za Jelko Štuhec, da smučarska zveza ne izpolnjuje pogodbe. Naslednji dan sem to v dnevniku prebral, da imajo, je predsednik smučarske zveze pač rekel, da imajo probleme z pogodbami, z financami, vsi, ne samo Jelka Štuhoca. Ne. Zato ni nič nenavadnega, da šefi na smučarski zvezi spet razmišljajo o akciji, kot je bila Podarim dobim. Z njo so masno složili že od časov Toneta Vogrinca z začetka 90-ih let. Športna loterija se je namreč izkazala za dobitek v polno. Ne, to je privatna firma, ki nima nič veze s smučarsko zvezo, ampak so lastniki iz smučarske zveze notri. Ne. Generalni sekretar Bukovnik Janez je samo šel za direktore športne loterije. In je Bogi Revaš leto šel z 200 tisoč evrov odpravnine v penzion. Ne? Ampak ta športna loterija je evidentno nastala z denarjem, ki je bil ukraden in namenen, so jo Slovenci namenili smuč tekmovalcem, športnikom. Naš sogovornik, ki želi ostati anonimen, opozarja tudi na dejstvo, da slovenski športniki s sponzorskimi pogodbami zaslužijo bistveno manj v primerjavi s kolegi v sosednjih državah, kjer imajo dolgo tradicijo zimskih športov. Torej, a so zdaj te na smučarski zvezi tako nori, pa ne znajo narediti korektne pogodbe, pa nesposobni, ali pa dobivajo denar mimo, kot so ga nekoč dobivali, od zelo znanega, na račun zelo znanega smučarskega skakalca, od njegovega sponzorja Drago Portoroš. Govora je o Primožu Peterki, za katerega zdaj naš sogovornik razkriva, da ga je Smučarska zveza Slovenija izkoristila. Pred dvema desetletjama, ko je bil Peterka na vrhuncu slave, se je pustil podkopiti tujcem in tekmovalca ni poslala na Japonsko, saj je s tem masno služila. Zmago je namreč tako avtomatsko prepustil tekmecem iz tujine. A to je samo del umazane zgodbe na Smučarski zvezi Slovenije, s katero prvič drezamo v osje gnezdo. Nekaj podobnega se sedaj dogaja tudi z brati Prevc, ki so po naših zanesljivih virih v sporu s Smučarsko zvezo Slovenije, ker jih je slednja zaradi lastnih interesov prisilila, da so pričeli skakati na drugih smučeh. A to je zgodba, ki jo bomo v teh mrzlih zimskih dneh nadaljevali prihodnič. Tako, prišli smo do konca še ene oddaje drugorazredni. Če imate tudi vi svojo težavo, ki vas pesti, nam pišite. Morda vas obiščemo in zadevo raziščemo, ter jo predstavimo v kateri izmed prihodnjih epizod. Ne pozabite, dovolj je bilo delitev na prvo in drugo razredne državljane. Povejte na glas. Lahko noč.